Oj, živijo. Tole so narcise, jih bom posadil, pa prele sem 5 tulipanov. Danski dan zemlje. Da bomo imeli lepo. Da bomo kao v raju. Tamle imamo že ameriški slamnik. Tole je pelin. Tole je lipa posajena. Tako da jaz sem čisto prav Slovenc. Čisto prav Slovenc. In jaz sem rajski vrtnar. Zdaj sedim rožce in jih bom cel življenje sedil. Kaj pravi, navšti meni rožce bil. Jaz jih bom najprej se pojel, pa si za mano ponavljal. Ajde, fanti, se vidimo. Jutar ne pozabiti podpisov dojati. Rodovni vrtič, ker je grejo v parlament. Red narediti.